prehajam na drugo točko, torej zapisnik izredne seje občinskega sveta občine Vrhnika, ki je bila dne 18.4.2019 ob 18. uri. V dodatnem gradivu ste dobili tudi popravek zapisnika, se je prišlo pri sklepu do napake. Lepo odpiram prijavo na vprašanja oziroma spravo za zapisnik. Prosim za prijavo. Zaključujem. V potrditev dajem zapisnik prve izredne seje. Prosim za glasovanje. Zaključujem. 20 za, 1 vzdržan. Zaključujem drugo točko in...